Ja sam strašno pazio da se ne bi letos nič izrabilo v predvoljene namene, ker je glavno ta portal, pa te razstave in vse to, kar si gremo, plod mojih prizadevanj v večjem meri. Tako sem zelo pazil, da se ne bi nič moglo izkoristiti v predvoljene namene. Ampak ne živimo v nepolitičnem okolju, vedno, ne, vsi smo politična bitja, vedno se to izkorišča. Mislim pa, da je letos kar mirno, no, glede na to, da je ne vem koliko mesecev dovolitev, ne, da pravzaprav se kar decentno, civilno, družbeno, bi rekel, lotevamo tega.